Danes smo podpisali pogodbo z podjetjem Makro 5 za izvedbo investicijskih in sanacijskih del v objektu Livade 1.0. Vsi na univerzi smo zelo veseli, gre za prelomni trenutek, ko zopet upamo, da se bomo še v letu 2021 za svojo raziskovalno dejavnostjo in svojo študijsko dejavnostjo vrnili nazaj v Livade. Ja, zdaj, tako kot predvideva pogodba, bo v roku enega tedna uvedba v delo, potem pa v roku 14 dni začnemo z predvidenimi aktivnostmi na objektu in pričakujem, da tam v roku 4 do 5 mesecev bomo objekt zaključili in ga predali uporabniku, da ga bo začel uporabljati uspešno, upam. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport si je že ves čas od nesrečnega dogodka pred 3 leti prizadevalo, da bi se ta objekt čim prej torej vrnil v svojo funkcijo, se pravi, da bi služil študentom, raziskovalcem, zato je današnji dogodek toliko bolj pomemben, ko smo priča torej podpisu pogodbe in končno začetku prenovitvenih del. Ministrstvo seveda kot sofinancer bo še naprej spremljalo razvoj in sam postopek prenove tega objekta. Kot rečeno, se pravi, zelo smo veseli, da je danes ta dogodek in da bomo lahko v kratkem, upajmo z naslednjim študijskim letom, v tem objektu pozdravili študente in pa raziskovalce.